kot predsednik mestnega odbora stranke SDS ste se danes odzvali na novinarsko konferenco nekaterih članov vaše stranke, ki so v postopku izključitve ali pa so že izključeni. Kako komentirate njihove očitke? No, to sploh očitkov, sploh pravzaprav še ta trenutek niti ne poznam do potankosti. Glavna vsebinska razlika pa je nastala v svetniški skupini, ne v stranki, ker zaradi odhoda teh članov ni opaziti nobenega upada članstva. Bistvena razlika je pa nastala pri najetju kredita. Ko se je občina odločila, da najame 12,5 milijonov kredita, je naše mnenje v izvršilnem odboru bilo, da pač najamemo toliko kredita, kolikor je za razvojne projekte potrebno. In iz finančnega načrta je izhajalo, da je za to potrebno 1,5 milijona evrov, ne pa 12,5 milijona evrov. Ker zadolženo mesto, tudi v naslednjem mandatu, bo velika težava za občinsko upravo, pa ne samo za občinsko upravo, predvsem za Mariborčane. Težko se vodijo razvojni projekti z zadolženim mestom, da odplačuješ anuitete, vso akumulacijo kapitala, ki je potem porabiš za odplačevanje kreditov. Enostavna logika je to. Tudi sedaj po vseh teh dogodkih, ne glede na osebne diskvalifikacije, ki sem jih bil deležen z različnih strani, smo pripravljeni podpirati vse razvojne projekte, vse razvojno naravnane projekte in to takoj in brezkompromisno.